Na Gospodarski zbornici se bomo tudi naprej, takole, kot smo danes pokazali, trudili in organizirali podobne dogodke, saj je potrebna izmenjava mnenj in pa seveda tudi osvetlitev vseh zornih kotov tematik, ki smo jo tudi danes obravnavali. Samo skupaj bomo lahko dosegli potrebne spremembe in samo skupaj bomo lahko dosegli tudi te visoke cilje, ki so pred nami. V okviru projekta SRIP Tovarne prihodnosti smo razvili na Gospodarski zbornici metodologijo, ki oceni vpliv oziroma ogljični odtis posameznega podjetja na ravni proizvodnje. In zato smo na okoljskem dnevu gospodarstva 3.6.2022 tukaj na Bledu podelili priznanja 3 podjetjem, ki so pilotno sodelovala pri tem projektu, in to so podjetja Elprolepenik, Elves in pa Polikom, za kar se jim iskreno zahvaljujem in tudi jim čestitam ob tem priznanju za njihove dosežke. Skratka, meni se zdi res pomembno, da Gospodarska zbornica ohranja tradicijo organizacije dnevov, okoljskih dnevov, gospodarskih okoljskih dnevov. To pa zato, ker je gospodarstvo pomemben element in deležnik pri varstvu okolja. In kar je še posebej pomembno, se mi zdi, da Gospodarska zbornica zna nekako ujeti pravo vsebino v pravem času. Se pravi, moje izkušnje so take, da okoljski dnevi zmeraj naslavljajo res tiste teme, ki so v danem trenutku najbolj na udaru, bi rekla. Recimo letos ta tako pomembna snovna in energetska učinkovitost, tudi ta vzporedna delavnica, ki je bila izvedena za predstavnike podjetij na temo krožnega gospodarstva, se mi zdi ena takšna lepa dopolnitev tega dogodka.